Zdravljeni, danes bomo govorili o potovanju duše. Ja, mene te zadeve zanimajo. Prebrala sem knjigo Potovanje duše, usoda duše in tako naprej. In to je bilo leta nazaj, požrla se mi. In tisto, kar mene zanima, zakaj je tako, kot je? Zakaj ni drugače? A je resnica? Sveto pismo je edina resnica in mogoče več kot to. Dejstvo je, da ja, če preberete samo knjigo Potovanje duš, boste takoj videli, da ja, da obstaja širša resnica. In prva stvar, kar mi zdaj gre skozi misel, in te knjige bom tudi imela jaz za prodajo, tako da se toliko veselim, da jih bom še enkrat prebrala, ampak tisto, kar se jaz spomnim izpred let, ko sem brala to knjigo Potovanje duš, se spomnim, da ko duša gre naprej, gre v avtopralnico. In ta avtopralnica ni tako kot naša avtopralnica, kjer voda šprica, ampak je podobna, ampak šprica bela svetloba. Bela svetloba, da se energija duše očisti, da se osvetli, da lahko gre potem naprej, da lahko gre domov v svojo učno skupino, kjer potem, ko se opomore, predela lekcije. Akaški zapisi so v bistvu tako kot knjižnica, kamor se zapisujejo vsa čustva, vsa dejanja, vse strahovi, ne nazadnje. V bistvu vsa ta čustva, čustveno telo, naša duša nese s seboj iz enega življenja v drugo življenje. In dejstvo je, da potem, ko se rodimo, ker nam ni mogoče jasno, zakaj se mi to dogaja, zakaj je to moja družina, kaj jaz delam v tej družini, če sem tako drugačna, ne spadam v to družino. Ja, to je to. To je resnica. Vaša duša mogoče res ne spada v to družino, kamor ste se rodili v tem življenju, ampak ste se rodili z namenom, da ozavestite, da predelate mogoče najbolj težke rane, najbolj boleče spomine, prav tisto, kar vaša duša more predelati v tem življenju. Dejstvo je, da vaša ta zemeljska družina ima popolni odtis tega, kar je vaša duša se odločila predelati v tem življenju. No in zdaj, če sebe gledam. Rodila sem se kmečko družino. Na finančnem področju imeli smo avto, imeli smo televizijo, prej kot ostali. Ampak na čustvenem področju, jaz smo pa imeli tudi marsikaj prej kot ostali. Veste, na zunaj izgleda vse super, ampak noter za štirimi stenami, ja, prepiri, prepiri in še prepiri. Ko vem in poznam širšo sliko, vem zakaj. Zato, ker to moramo predelati. Pa vam povem zgodbo, saj smo v ta domačem krogu. Vam povem zgodbo. Ni mi bilo jasno, zakaj, v bistvu, kaj moje dva starša med sabo predelujeta, ker mama ima preganjavico in ima občutek, da jo pač oče želi ubiti. Zdaj, a veste, jaz sem hčerka tukaj in nisem proti nikomur, ampak na konc koncov, ja, tudi jaz sem šla vprašati, imam bolj modre duše okrog sebe. Zdaj mogoče, če iščete eno tako modro dušo, ki vam lahko pomaga pri odgovorih, kontaktirajte Kim Spiritual, v bistvu Kim iz Horjula. To je šamanka iz Kanade, ki se je poročila v Horjul. Nimam pojma, kur dela ali dela nadaljavo ali ne. V glavnem, ona vam bo lahko pomagala pri mnogih odgovorih. V glavnem. In ko sem jaz raziskovala te zadeve, recimo prav zanimivo pri mojem očetu in moji mami. V enem od prejšnjih življenj sta bila par, mama je bila edinka, je imela veliko doto in oče je pod pretvezo, da jo ima rad, se je poročil z njo in potem se jo je hotel znebiti. In dejansko ta preganjavica iz tega življenja je povezana s spominom z prejšnjega življenja in ta občutek, da ni zaželena, da je zlorabljen, vse to iz prejšnjega življenja. Dobro, verjetno se je še nekaj nanesel še iz tega življenja, ampak to je njuna zgodba. Kakšno povezavo imam jaz z njima? Recimo, ko sem pisala to knjigo, ko imajo duše žur, komentar mojega očeta je bil: pa ne boš spet eno novo vero ustanovila. Sem si mislila, a sem jo že? V tem življenju ne, ampak ja, videla sem eno od preteklih življenj,
kjer pa sem ukinila vse svečenike, kar jih je bilo možno, in sem pomagala vzpostaviti vero v enega Boga. In ja, takrat sem si nakopala precej jeze teh velikih vračev in še danes čutim posledice te odločitve oziroma tega življenja na svoji koži. Ampak nič hudega, lejte, svetloba vedno zmaga. Svetloba vedno zmaga. Svetloba, ko svetiš, boš zmerom osvetlil nekaj. In ja, nekaterim bode v oči vaša svetloba in tisti vam bojo govorili, ti si taka, si drugačna, si neka napaka, narobe govoriš, te hočejo spreobrniti. In dejstvo je, da kljub temu, da te hočejo spreobrniti, svetite. No in zdaj, če pogledam, kakšno povezavo imam z mojo mamo, v tem življenju je moja mama. Ampak življenja, ki sem jih videla za nazaj, v enem življenju me je prodala za sužnjo. V enem življenju me je dala razkosati na grmadi oziroma pred cerkvijo, ker nisem ustrezala oziroma sem osramotila to njihovo skupnost. V enem življenju, čakajte, enkrat me je, no, v glavnem, kakorkoli. Dejstvo je, da nikdar v prejšnjih življenjih še ni bila moja mama oziroma enkrat, ja, ko sem bila sirota. V bistvu ta zapuščenost, ne, ta občutek zlorabe, seveda, kaj mislite, z mojo mamo imam vedno že celo življenje bolj napet odnos. Ne, zaradi tega, ker pač predelujeva lekcije iz preteklih življenj. Pa ne bom rekla ta trenutek, da imava napet odnos, čisto v redu komunicirava, ampak zdaj se jaz jasno učim postaviti meje. Jasno reči, dovolj. No, recimo, ena od takih zadev je bila zadnjič. Govoriva po telefonu, ona se je cepila, jaz se nisem. Jaz nisem nikdar ne rekla, da je to pač, da je butasta, da je slab človek. Pač to je njena odločitev in jo jaz spoštujem. Kot spoštujem vse ljudi, ki se pač odločijo, da se bojo cepili. Ampak po drugi strani pa dobesedno zahtevam, da ljudje, ki so cepljeni, nehajo pritiskati name, da se moram cepiti. Recimo, ena od takih je moja mama. In se učim njej jasno postaviti meje, zdaj pa dovolj. A ne? A veste, zanimivo. A ja, v enem življenju sem bila njena služkinja. Tukaj imam še kakšno stvar za počistiti, ja, kakšno stvar, še kakšno mejo za postaviti. In zdaj se človek vpraša, zakaj, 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 zakaj? Zakaj v tolikih življenjih se nam dogaja toliko slabega? Ta zakaj leži daleč, daleč nazaj, v času Lemurije, Parmen, predtem katerih Atlantida, in možno je tudi še bolj nazaj. V glavnem, jaz sem videla eno od svojih življenj v času Lemurije, kako je bila sveti ženski odvzeta moč. Takrat videla sem, da smo bile velike svečenice, da smo svojo ljubeznijo vplivali na to, da smo kreirale. Dejansko tudi ta spolna energija je bila energija kreacije. To ni bila energija zlorabe, ampak dejstvo je, da je bila to energija kreacije, kjer se je kreiralo novo na zemlji. In videla sem, kako so temni ljudje nam oduzeli moč. Kako smo izrekle za obljubo, da v vseh smerih časa in prostora se odpovedujemo svoji moči. Videla sem, kako nam je bil oduzet ali pa kako nam je bila uničena moč v epifizi. Epifiza je žleza na vrhu glave, ki je sprejemnik za božja sporočila, za stvarnikova sporočila. Videla sem, kako smo trpele. In leta, če vas zdaj spreletava srh, pomeni, da ste bile tam. Ti, ki poslušaš, tam si bila. Tam si bila in si dala za obljubo, da se odpoveduješ vsej svoji moči, da boš svojo energijo podpirala moške, tri vogale hiše, otroke, da boš vse naredila, da bodo drugi srečni in da ti nisi pomembna. In zdaj je čas. Čas, da se spomniš. Spomniš, kdo v resnici si. Spomniš, da je v tebi moč. Moč, pa ne v agresiji, veš, ampak tista moč, ki jo imaš v sebi, da zmore sebe dvigniti nad to trpljenje.
tista moč v tebi, da se spomniš, da si nekoč imela krila, da si bila blizu angelom. Tista moč, to je v tebi. In ko se boš spomnila te svoje moči, ne boš več imela občutek, da si težka, gosta, v bolečinah. Imela boš občutek, da si vedno bliže Bogu, stvarniku. Ni pomembno, kako imenuješ to kreativno energijo. Ker le, če odreagiraš na besedo Bog, imaš verjetno zlorabo skozi cerkev. Imaš verjetno kar nekaj življenj, ko si se valala po samostanih in si morala zadovoljevati razne škofe. Da sem še srečala eno žensko v tem življenju, ki enostavno na začetku naj je potegnila skupaj energija in potem se je izkazalo, da vedno, ko ponudiš žgano pijačo, pa veste, vse to, ko me poznate, da jaz ne pljunem alkohol ven, ampak zadnje čase res moram paziti, koliko pijem alkohola, zaradi tega, ker mi tako močno zmanjša vibracijo. V bistvu alkohol mi odpre energijsko zaščito okrog mojega tega energijskega telesa, kot bi se odklenila avra. In dejstvo je, da minimalno pijem alkohola, v bistvu skoraj nič, ampak dejstvo je, da ko sem se družila s to gospo, dejansko vedno se je nekaj aktiviralo takrat, ko sva nazdravili z žgano pijačo. In zdaj vem, kaj se je aktiviralo. Iz enega drugega življenja, ko sem bila jaz nuna, ona nek škof, in ko je začela piti te žgane pijače, se enostavno je padla v tisti film očitkov, občutek, da me mora potlačiti, občutek, da mora stopiti na moje rame. Kaj nas življenje uči? Če v nekem odnosu vsakič znova občutite, da ste kot palačinka na tleh, ki je še nekdo stopil na njo ali pa tovornjak, da je peljal še čez njo, pomeni, da ti odnosi, da moramo enostavno reči dovolj. Včasih kakšen človek odide iz našega življenja in je prav, da odide. Pač enostavno poberemo nazaj svojo moč, se zahvalimo za srečanje in rečem hvala za izkušnjo, ki je ne potrebujem več. Spet boste mogoče rekli, ja, Minki, enostavno govoriti. Mogoče imam pa jaz še več težav kot vi, a veste? Ker mogoče sem pa jaz strelovod, v katerega sekajo strele. Veste? In ne želim govoriti o težavah, ampak o tem, da priteka oziroma prihaja nov čas. Prihaja obdobje, ko se bo resnica razgrnila. Prihaja obdobje, za katerega je čas, da počistimo vso to snago, ki jo imamo na svojih čakrah. In če veste, da imate težave z avtoimunimi obolenji, to pomeni, da je vaša prva čakra prizadeta in da vaša prva čakra je okužena s tem, da morate biti tihe, da morate biti poslušne, da morate ubogati, da ne smete govoriti, da se ne smete izražati, da morate biti zmeraj manjše. Se morate bati kazni, ker niste dovolj. Obremenitev na prvi čakri je povezana z vašim korakom naprej, z vašo hrbtenico. Povezana je z vašo spolno energijo, povezana je z vašo hrbtenico in z energijo kundalini, ko jo gre v možgane. In dokler vi noste v sebi občutek, kaj pa če mi bojo sodili? Tok časa pomeni, da ne morete razviti vaš polni potencial. Tale slika tale slika. Veličastna jaz. Blagoslov lemurijske boginje, naslov slike Veličastna jaz. No ja, zdaj bom res končno tole spravila v plakate in tisti, ki boste želeli naročiti okvirjeno sliko, bom prodajala, bo tam okrog 100 evrov. V glavnem, to bom še do novega leta spravila skupaj. In v glavnem boste dobili okvirjeno sliko, vam pokažem, ko to spravim skupaj. In taka slika bo, jo boste lahko dali nekam, kjer boste vi želeli energijsko podporo. Blagoslov lemurijske boginje. Mogoče, zdaj razmišljam, kaj vam bo prinesel. Spomin na to, da se spomnite vsakič, ko boste pogledali sliko, kdo vi ste, kdo ti si.
Ta slika je nastala na podlagi tega, ker me je eno jutro ob pol petih zjutraj vrgal po koncu in sem enostavno narisala skico boginje, ki stoji na svetu in drži roke takole nad sabo gor, in tukaj pod njo je cvet. In glejte, kaj je nastalo. Lotosov cvet in tukaj nad glavo lotosov cvet in vse je v ravnovesju, dan in tema, sonce in luna. Ona ni, da se maje, ampak je mirna. Ne glede na to, kar se dogaja okrog nje, ona je mirna. In ja, jaz verjamem v to, da prihajajo velike spremembe in čas je, da ste mirni. Da ni, da imate še vedno strah glede preživetja. Ko če se zgodi, ko če bomo pse. Dovolj je bilo tega. Zdaj pa čas, da se umirite. In če zaznate ob vseh teh novicah panični strah, počiste. Delajte meditacijo. Zdravilna meditacija, zdravilna molitev dekodiranja vam bo pomagala pri tem, da se očistite vsega strahu. Tukaj zadaj imam knjigo Anite Morjani Z roba smrti v pravi jaz. Anita je mogla umreti, da je prišla nazaj povedati, da ni strahu, da je vera vse, da je potrebno zaupati, da so zmožni, da se čudeži dogajajo. Da takrat, ko se naša duša odloči, se naredijo premiki, ampak res premiki. Takrat, ko se naša duša odloči, da bo nekaj naredila, takrat bo naredila. In takrat je prav malo, ni prav, mislim, je vse eno, če je telo, naše fizično telo v bolečinah, ker duša hoče narediti korak naprej. Zato delajte na sebi. Berite, berite tisto, kar vas pokliče, berite. Danes sem govorila z gospo Irmo Kukovič, ona je lektorirala to knjigo in mi je rekla, da na podlagi te knjige je šla še enkrat prebrati, imenovali so jo Dvoje src. In prav v tej knjigi, imenovali so jo Dvoje src, piše, da bodite obkroženi s svojim odgovorom. Kaj je vaša prošnja? Obilje mogoče? Denar? Bodite obkroženi z obiljem. Zdravje? Bodite obkroženi z zdravjem. Delajte vse za zdravje, ampak občutite zdravje v svojih celicah. Govorite si, jaz sem, ki sem popolno zdravje. Jaz sem, ki sem popolno zdravje. In dihajte zraven, jaz sem, ki sem popolno zdravje. Pojdite na sprehod in v mislih si ponavljajte ali pa na glas govorite, jaz sem, ki sem popolno zdravje. Če veste, da je to vaš največji izziv, če veste, da je vaš največji izziv, ne vem, fizično preživetje, vas je strah glede pomankanja, jaz sem, ki sem obilje. Dajte, govorite to, živite to in dihajte to. Spet boste rekli, Minka je enostavno govoriti. Minka je bila tam, veste. Tam, kjer ste zdaj vi, mogoče. V pomankanju sem imela bolne otroke, sem bila sama, pa izgleda, da bo hčerka invalid, pa nisem obupala, pa sem prosila, pa molila. Pa izgleda, da bo hčerka na kemoterapiji zaradi reakcije na cepivo, pa nisem obupala, pa sem molila, pa prosila. Sem bila brez denarja, da sem štela an, ban, pet podgan, katero položnico bom preplačala. Pa nisem obupala, pa sem verjela, da lahko pridem iz tega ven. En film obstaja, Ujemi me, če me moreš. No in v tistem filmu je tako zgodba, da je miš padla v vedro polno smetane in je začela toliko časa otepati z nogami, da je naredila maslo, maslo je bilo bolj trdno in je lahko splezala ven. No, lejte, mogoče sem tako kot tista miš, ki toliko časa opleta okrog sebe, da naredi iz smetane maslo, ampak se ni pomembno. Jaz sem verjamem v to, da moja duša je na potovanju, tako kot vaša. In veste, mogoče tisto lekcijo, ki sem jo jaz že osvojila, je mogoče čas, da vam podam roko in da vam govorim, tudi ti zmoreš. Tudi ti zmoreš.
če ste poročeni z nekom, ki vam govori, da niste dovolj, ja, tudi vi morate se osvoboditi takega odnosa. Če ste v službi, kjer vas ne cenijo, tudi vi morate najti pot, kateri boste srečni. Ja, bila sem tudi tam, ker je najtežji. Bila sem tam, ko sem razmišljala o samomoru. Samomor je rešitev. Bila sem tam. Ampak po drugi strani se pa spomnim tudi tam, kje sem bila. Bila sem na drugi strani. Bila sem med svečenicami, ko smo proslavljali nov dan. Bila sem tam, ko sem verjela v to, da lahko zmaga ljubezen. Ja. In spet sem tam, kjer verjamem, da lahko zmaga ljubezen, da ima vsak v sebi neverjetno moč, da lahko sije, da lahko vpliva na nekoga, predvsem pa na sebe. In s tem, ko na sebe vpliva, lahko vpliva na svet okrog sebe. Delček lahko razsvetliš, vsak zase. Verjamem v to, iskreno verjamem in zato delam to, kar delam. Delim pozitivo in upam, da vam vsem mečkam pomagam pri tem, da lažje delate korake v vašem življenju. Tako da, še eno sporočilo, prehod v novo dobo, prehod v novo dobo, prekop sem skoraj rekla, prehod v novo dobo, da vidimo, kaj nam sporoča stvarstvo. Prehod v novo dobo. Dobesedno to. Čeprav ta trenutek še ne vidim, se na obzorju že dela nov dan. No, zdaj veste, jaz imam tukaj le zložene karte, pa knjige, pa še kaj. In 23 karta je. Zavedam se, da mi pripada sreča. Višje zavedanje prinaša v moje življenje obilje na vseh ravneh. Potrpežljiva sem, saj je za prehod potreben notranji mir. Naj se zgodi na ljubeč način, s hitrostjo, ki je pravšnja za mene. Zavedam se, da me podpirajo vsa bitja svetlove. Ja, jaz se res zavedam tega. In zavedajte se tudi vi, in da to, kar vam pride pod roke, to vam je namenjeno. Delajte na tem, da se vaše življenje spreminja vedno lepšo kreacijo ali pa manifestacijo Božjega obilja na tem svetu. Uživajte in naj vam vse dobro v vašem življenju.